ne hitro začne. Ja, zdaj pa bo si. Prvič je zadnjič. Prvič je zadnjič. Pozdravljeni bratje in sestre. Danes smo se zbrali, da bi pokrstili to Božjo rastlino, ta nektar Božje rastline, razkvetance. Poblagoslovili bomo tudi tega psa. Bravo, braćo i sestre Slovenci. Pozdravljeni vsi zbrani. Gabriel, nazad. Tale mikrofon se težko upogiba, kot naša vlada. Ovo je bolji. Bratje in sestre, prosim, da pristopite danes malo bližje, kajti začenjamo prvi obred krsta mošta. In kot običajno to počnemo v Domžalah, kjer je največja izpostava Gadove peči, kajti brez gorenjske naveze njihovih prijateljev tudi dobrega cvička v Gadovi peči več ne bi bilo. Tu lahko tudi ploskate, mi smo edina sveta cerkev, v kateri lahko ploskate. Smo pa tudi sveta cerkev, v kateri lahko veliko darujete, kajti danes bomo imeli poseben namen darovanja. Torej, bratje in sestre, danes smo se ponovno zbrali na tej čudoviti tržnici, kamor smo pripeljali sonček iz Gadove peči, da bi preživeli jesensko soboto, torej v Domžalah med prijatelji, kjer kot veleva tradicija gostijo eminentno druščino iz Gadove peči. Moja svetost je vesela, da smo se danes zopet zbrali v Domžalah, kajti ravno v teh krajih, tako kot sem že dejal, imamo močno jedro naših vernikov, ki so prisegli zvestobo Bogu Bakusu. Če kdo ne more biti tiho, naj gre potem, tukaj je zraven lokal brata Kovača, in če ženski ne moreš zapreti gobca, pravi pregovor, pokliči Metoda Tropca. Torej, bratje in sestre, brez gorenjske naveze v Gadovi peči ne bi šlo, zato se bomo danes pomolili za naše najzvestejše vernike, za brata Smolnikarja, Januša, pa Kilarja, pa Lapa, Lojtrca, Damjana, Podokničarja, Agrobojana in vse tiste, ki spoštujejo zapovedi Boga Bakusa. Tudi domžalskemu županu, ki ga danes ni tukaj, je pa njegova nadomestnica tukaj. Tebe sem se spomnil že od lanskega leta, nič nisi vrgel pušču, jezik imaš pa tako grd, da ga bomo še posebej pokopali in pogrobali. Sram naj te bo. Torej, lep pozdrav podžupanje, katero je lepše in bolj blagodejno videti kot vašega župana, ki je koristen samo zato, ker konzumira veliko cvička. Torej, bratje in sestre, nekaj žegnane navode bomo namenili, tako kot vsem vam, tudi Smolnikarjevemu Antonu, da ga prehitro ne pobere ciroza. Lep pozdrav, bratje i sestre, tudi v imenu moje svetosti. Lepi pozdrav iz bratske vam Srbije. Vesel sam da sam tu u Domžalama, koje su koljevka tajkuna, još iz vremena naše dobre stare Juge. Lepo vas je vidjeti kako poštujete svetu crkvu i z nama Srbima bratske Gadove peči. Tako je. Gospodin kardinal, koji je obično čajno u tim prilikama kod vas tu, danas ga nema, je u posjeti kod nas u Srbiji, gde sa vašim predsjednikom dogovara da nam vratite one skupe automobile našeg maršala. Pa ako dogovore sa jednim najboljim onim Rolls Roycem, ja ću se voziti u Beograd nazad.
Bratje in sestre, spoštovane Domžalčanke in Domžalčani, veseli smo, da ste si zaželeli ponoven obisk Svete Vinske Gorice Gadove peči, kjer je sedež naše svete cerkve. Naš šef v nebesih je priča, da so vsi naši podaniki ljudje širokega srca vedno pripravljeni sprejeti v svojo sredo tiste, ki so tega vredni. Tako smo letos gostili, kar sicer ni naša navada, imamo raje mlade dečke, letos smo gostili mlade nune, ki so bile preoblečene v zapeljive glasbenice, ki so se pomerile na prvem ženskem festivalu narodno-zabavne glasbe. Zmagovalke Ekstra kvintet Prelepih deklet nas danes v tem sončnem sobotnem dopoldnevu razvaja s svojimi čari. Škoda, da ni več sonca in topline, bi se punce še bolj razodeli. Sicer ni navada, pa vseeno jim namenimo en aplavz za naš Ekstra kvintet Prelepih deklet. En aplavz pa še za novo prijateljico Gadove peči, Zupanovo Nuško, ki dela najboljše harmonike že 60 let. Kje pa je Nuška? Nuška je tako majhna kot naša Nuška, ki ji pravimo derenda. Pridi, Nuška, malo bliže, no? Tisto v torbici ni njen nov fant, ampak je kuža. Bratje in sestre, letos 2016 se počasi preveša v zadnje dejanje. Kmalu bomo praznovali Martinovo. Ta pridni bodo kot ponavadi zadovoljni kljub slabši letini, lenuhi pa ne bodo imeli nič. To imajo samo vladi. In v vseh vladah raznih barv. Razen barve in različnih stricev iz ozadja so bratje in sestre vse vlade enake. Ista pa so tudi pleča vas nesrečnih in neumnih Slovenčkov, ki še kar naprej volite vole. To se ne ploska, to je žalostno. Tudi mi dole v Beogradu se zavedamo, kaj vse je potrebno, da se sredi dobro sladkovince. Zelo pomembno je kletarjenje, še posebno v obdobju mladega vina, kaže se mošta kot vas. Da bi mošt zaščitili, da ga obranimo od svega nepogoda, da tudi v ta nektar sladkog grozdja ne zaide izvirni greh politike, da se pokori, da ga očistimo vseh nečistoč, ki bi lahko škodili vašim želodcem. Ga bomo že danes tu v Domžalama izpred kritičnog naroda, prijateljskih gorenskih cvičkoljubcev mazilili. Niste vi slučajno v Domžalama, najzdravija opština u celoj Sloveniji. Ako pogledam koliko cvičeka poloče vaš župan, pa stari i mladi Kovač i njegov tast, pa onaj Kiler i Lap, ne znam gde su danas. Sačuvaj Bože, nije ni čudo da ste najzdraviji, kako vi kažete, prostor zadovoljnih ljudi. Bratje in sestre, v vino, predvsem v rdečih, kjer je na prvem mestu seveda cviček, je eno samo zdravje. Kako bi sicer lahko vaš župan prenašal in krotil vse patrone in falote v vaši občini? Pa še zaprli ga niso. O zdravilnosti rdečih vin si preberite uznanilo na Gadovopeški stojnici tu na moji levi strani. Bratje in sestre, tudi današnji obred bo potekal, kot se spodobi. Bodi tiho, patron, nisi vreden, da gledaš moje sveto obličje. Prosim, da greš tam v bližno birtijo in razgrajaš. Torej, danes imam imenitno spremstvo, katerega mi dovolite, da ga predstavim. Njegova ekscelenca Vinopija Vladika Bajnobaštanski iz Srbije. Botra cvičeka, 10. cvičkova princesa Vesna. Glavna vinska mušica iz ansambla Ekstra kvintet, ki zelo je podobna naši voditeljici Tani Katarina. Potem je danes z nami brat Fonzi, kletar, kot veleva Gadovopeški. Kje si, Fonzi?
tukaj na levi. Danes je z nami tudi kosovski duhovnik iz Meti Fekali. Tukaj na moji desni pa je z nami pater Levanjo Gazarini. Bratje in sestre, za tiste, koji me još niste upoznali, ja sam vladika Srpske pravoslavne crkve, prečastiti Vinopija iz Bajine Bašte. Ove godine desilo se čudo. Sveta crkva iz Gadove Peći je posle skoro 600 godina posadila vinovu lozu na našem Drinskom području. A pošto nisam mnogo cajta u Sloveniji, mi oprostite ako ne govorim baš dobro slovenski. Ko će me razumeti, ako neće, ne razumije ni rođene žene. Ako danas ja tu da pomognem gospodinu Martinu da pokrsti mlado vino za kojeg znamo da ga treba mazit i pazit, da bi postao dobar i vredan. Vinski bratje in sestre, danes smo se zbrali, da se poveselimo in počastimo največji slovenski praznik Martinovo, ki je tako rekoč pred nami. To je edini praznik, katerega slavimo vsi tisti, ki imajo raje belega in tisti, ki prisegajo na rdeče. Ker pa je v cvičku zmešana prava mera enih drugih, imamo Dolenci s cvičkom zagotovo najžlahtnejše vino na svetu. Res je tako, da vas slišim. Res je tako. Res je tako. Braćo i sestre, vinogradniško leto se je okrenulo. Vinogradari sad kletariju i u kleti čuda stvaraju. Da bi bilo vino što bolje. Ima kod nas izreka, ne može Bog tako nešto dobro da napravi da čovek ne uništi. To ne pomeni, ako je dobro grožđe, da je i vino dobro. Zato kod našeg počasnog građanina Ivana vino sprema njegova Zdenka, ona tamo bionda, koja je kod njega od Boga našeg poslana. Bratje in sestre, tile Srbi, kateri hvala Bogu k nam prihajajo samo še v goste, mislijo, da imajo vedno prav. Je pa res, kot pravi pregovor, kjer vrag ne zmore, baba pomore. Bratje in sestre, da pa le ne bo v naših vinih kaj slabega, se pomolimo bogovina Bakusu, očetu novega cvička Masnaku in Anderličevemu Antonu, ki nam je pomagal, da je cviček tudi po črki zakona postal vino. Molimo. Naj trte žlahtne bogato rode, da bi imali pune bačve pa i sode. Naj da vino vam dolensko moč, da življenje svetal bo dan i ne crna noč. Cviček ti čudežna rdeča zlahnina, v tebi je 1000 resnic, ti si Dolencenih prijateljem radnost in bolečina, ti najslajši saci Dolenskih goric. Molimo, dragi Trsek, Dragi Grozde, draga Brentica, draga Prešica, pomagaj nam, dajmo vsi, pomagaj nam. Pomoz o Bakuse, da i te godine vino mlado iz Gadove Peći postalo bi dobro vino, vredno vinogradnika, kletarija, gospodara, pa i sveh onih iz Domžala i tu okoline, koji se redovno leče sa ovim čudotvornim mlekom iz Gadove Peći. Pomož Bože. Pomož Bože da nešto ostane iza nas, Srbe, da si peremo zube posle dobrog pečenja kralja životinja.
Pomagaj, da bo vino kvalitetno, da bo ga vinogradnik lahko prodal, da ne bo božal, da ga ne bodo zaradi slabe cene sami požrli, kar bi še dodatno usušilo našo cerkveno blagajno. Pomoz Bože i županu Domžalskome, koji će uskoro da po broju mandata stigne pokojnog nam maršala Broza. Pomož Bože da se i njegovi meštani ogledaju na njega, da bi ozdraviji bili i zato puno cvičeka pili. Bratje in sestre, da se pa ne zgodi kaj hudega tudi vinogradnikom in njihovem pridelku, bratu Antonu in njegovim volivcem, ki boste kmalu zopet nepreizkušni, se pomolimo za očiščenje vaših grešnih duš Bogu Bakusu, edinemu Bogu, poleg evrov in žene in ljubjega nam grosupeskega velikega vodje, v katerega marsikdo med vami pomagamo, molimo. O, sveti Bakuš, čuvaj nas! Od hudega mraza, Od trdovratnog Oidija, od zahrbtne peronospore, od brata Hrvata, od slovenske fošije, od gorenske naveze, od domžalskih tajkunov, od ljubomornog muža Aleša, od vinskih mušic, od poreske uprave, od ljubljanskega Zokija, od Janeza iz Grosupnja, od Dragarjevih volivcev in od hudobnega babjega jezika. Bratje in sestre, to so bile litanije za očiščenje vaših grešnih črnih duš in bistrega duha. Za presežke vaše denarnice pa bomo poskrbeli mi, če boste kaj kapnili v našo sveto pustco. Ves izkupiček bomo namenili za novo harmoniko našim ženskim angelčkom, ki nas danes razveseljujejo svojim stasom in glasom. Mušica se bo sprehodila med vami, vi pa darujte čim več za naše nebeške angelčke, da bodo lahko tu prisotne zupanove nuške kupile novo harmoniko. Mušička, prosim, da greš med publiko. Gospodje, ne boste skopuški, posebno tisti, ki nimate žene s sabo. Bratje in sestre, sedaj pa da se pomolimo za duhovno rast familije tajkunčića Kilera, koji je upravo napunio 50 godina. Da Bog dao da živi još 100 godina, pa da mu ja na sahrani pevam. Pomolimo se tudi za Kilerjevo nesrečno ženo, ki bi bila zagotovo slovenska mati Tereza, če ne bi spoznala tega dolenskega antikrista. Za vse tegobe, ki doživlja pri tem prešuštniku, pa jo bomo še za časa življenja proglasili za blaženo. Pomiluj Bože nesretnog nam Repanjšeka, što je organizirao kuhinju na ovoj pijaci. Je li to da mu žena loše kuva ili ne daj Bože da je ova kuvarica na pijaci bolja kako u kuhinji, tako i u krevetu? A možda sam Bog zna, osigurao se čovek za one dane kad ga žena otera od kuće. Reši nas, Gospod, vsega hudega in pomagaj primorskemu ribiču Edotu Tonalevi, ki peče najboljše ribe ter promovira in pije cviček. Reši ga v šef Svete jeze nevočljivih istrskih vinarjev. Pomiluj Bože nesretno sretnog Aleša, muža ljepotice, voditeljice Tanjice, koji je Bog zna zašto mnogo ljubomoran, pa komu je kriv, treba da je bio pametan kad je bilo vremena, da bi znao, kako bi rekao Dalmatinac,
da je lipa žena, ka riba brzo se kvari. Hvaljen bodijo šef za to najboljšo slovensko tržnico, hvaljen tudi za najboljšega soseda Kovačevega brata Andreja, ki z afterpartijami na rezervni lokaciji dopolnjuje uspešno obratovanje do žalske tržnice. Kako se čuje bez ove slavne pijace, koja se već upisala u istoriju? Ne može ni slavni kulturnjak Pavle Pevac, kako ni lajnar, gospon Strajnar, koji svira samo još u Domžalama. A svirao bi i gospon Janez, da mu nisu cigani ukrali stol njegove bubnjačke mašine. E tako ti sada sva trojica kulturno sviraju kurcu. Tako se kaže po našoj srpski. Brati in sestre, to so bile litanije za vašo duhovno rast. Sedaj pa bomo opravili obred krsta Gadovopeškega cvička, ob tej priliki pa bomo pomazili tudi brata Antona, ki ga danes ni, zato bomo še bolj z veseljem pomazili njegovo namestnico podžupanjo, ki je vredna greha. Jezus Kristus, kakšno telo! Torej, da se jih v zadnjem delu mandata ne loti kakšna nalezljiva bolezen pokvarjenih, skorumpiranih politikov. Prosim, sveti zbor, pridi, Mošica si opravila svojo dolžnost. Botra Cvička, Kletar, prosim, da pridete pred moje sveto obličje. Botra, primi poliček. Ne natakaj še, dokler ni vino krščeno. Bratje in sestre, poglejte, danes in tukaj v tem sončnem sobotnem dnevu, na tej slavni, najboljši tržnici na svetu v Domžalah, vam povem resnico. Mošt je prepeljivec in rogovilež, pravdar in razbijač trdega srca. Ljudi spravlja v prepir, srce v nemir. Ženskam krila dviguje in jih v nečedne posle napeljuje. Fantom meša glave, da imajo probleme z možmi postave. Brati in sestre, in šele ko bo ta mož krščen in bo postal vino, takrat, bratje in sestre, bo razveseljeval ljudi in zbijal šale, krepil telo in duha, veselil to družbo in to lažil žalostne. O, braćo Slovenci, gori ste od nas Srba. Puno priče, a ništa da se jede, da se mezi i pije. Ajde, gazda Alfons, daj tu malo natoči da vidimo kakva je rova ove godine bila kod tebe. Da li vredi da se Sveti Martin dadne, kako kažete Slovenci, blagoslov i pokrsti ovo mlado vino ovogodišnje? Gospod Alfons, bi rekel moj prijatelj Vinopija, torej Fonzi, povej, kakšna je letošnja letina. Kot največji vinogradnik in kletar v Gadovi peči si zagotovo seznanjen z vsemi, kar se dogaja v Moštu. Zdravo, Domžalčani. Predlagam svetemu Martinu, da čim prej krsti moštvu vino, ker Domžalčani komaj čakate, da pijete vino. Trta je zelo lepo obrodila, pošteno, lepo, iz tega bomo kletarji napravili pravo vino. Sedaj pa prosim, Botro, Fonzi, ne prehitevaj, vino še ni, mož še ni krščen. Nisi doma, kjer gospodariš, tukaj je šef Sveta Cerkev. Tako je. Tudi doma je pa šef tvoja Jožica, kakor smo seznanjeni. Tako je. Torej, Botra Cvička, deseta Cvičkova princesa. Vesna, prosim, da še ti poveš o letošnji leti. Spoštovani mošt, ker ni več nobenih zadržkov in so izpolnjeni vsi naravni pogoji, ti tudi Bruselj, Beograd in Sveta Cerkev želi mirne dni. Hvala, Vesna. Torej,
ali misliš, da je ta mošt vreden blagoslova svetega Martina? Da, mislim, da je mošt vreden. Torej, bratje in sestre, ali ima še kdo kakšen zadržek? Torej, če ga ni, potem bodite tiho. Hvalite ta cviček, ki ga bomo danes krstili, pijte ga za dobro voljo in za žejo in ne boste skopuški, ko je treba potegniti denarnico. Torej, dragi mošt, želim ti mirne dni, da lahko stopiš tu, da me bo videl. Ne, ti ga kar drži. Ti ga kar imej v rokah, kakor si vajena. Torej, želimo ti mirne dni, da te bomo pili in se s tabo veselili tudi v Sveti Cerkvi in kakor smo slišali v Beogradu in v Bruslju. Torej, sedaj bomo opravili krst mošta. Prosim, da dvigneš ta poliček. Dragi mošt, jaz, Sveti Martin, ti danes in tukaj želim čisti duh, da boš čist in prijazen, dober in miren kot tvoji starši in da ne boš imel grintavih otrok. Bodi vreden vinogradnika kletarja v čast materi Trti in Svetemu Martinu. Razveseljuj moje Slovenčke in pomagaj jim, da bodo lažje prenešli žalost in se veselili v trenutkih sreče. Tukaj in sedaj te krstim. V imenu Bakusa, boga vina, Martina, njegovega sina, in duha, v katerem se mošt kuha. Nekaj pa še za vas, brati in sestre, tega blagoslova, da vas prehitro ne pobere ciroza. Lahko natočiš. Sedaj pa še zadnja molitev. Dragi nas cviček, mladi dolenski nadebudnež sin dolenske zemlje in jasnega gorjanskega neba, rojen iz britkega trpljanja izmučenih rok vinogradnikov kot radost dolenskih goric, si z mojim blagoslovom postal vino. Želim ti vse najboljše v tvojem poslanstvu, za željo, da razveseljuješ moje dolenčke in vse ljudi dobre volje tudi v Domžalah. Bodi še naprej milosten tudi do teh prečudovitih, kot rečeno, Domžalčanom, katerim županuje spoštovani brat Anton s pomočjo svoje pomočnice, katero prosim, da pride pred naše sveto obličje. Pridi, gospa podžupanja, Jezus Kristus, Krišno telo. Ob takšnem pogledu se človek zamisli in pravi takole, da na šefu nebesi grehe odpušča, neumnosti pa nikoli. I mi, Srbi, želimo sve najbolje svima vama tu u Domžalama, vašoj podžupaniji i svima nam, bratskim Slovencima. Neka vas naš dragi Bog sačuva. A da znate, jeste da je ovaj cviček koga je pokrstio Sveti Martin lekovito vino. A to ne znači da ako ga više i još više popiješ da si zdraviji. Ne ide to tako. Sve lekove, pa i vino, pa i žene, uzima se lagano, na tanane, kažemo mi, više puta pa pomalo. I kod vina i kod žena. Lepo je, a i užitak veliki. Sve dok te ne uhvate. Živjeli. Tile Srbi še kar mislijo, da so ta glavni, ampak so pozabili, da juga ni več. Torej, bratje in sestre, predno zapojemo prelepo slovensko pesem, pa bi se v imenu našega crkvenega zbora zahvalil vsem za vaše darove v pustco. Če ima kdo slabo vest, ker je vrgel premalo, se lahko še oglasi za krstitev. Torej, to pustco bomo takoj predali Moniki z ekstra kvinteta, ki so zmagali na prvem festivalu ženskih ansamblov v Gadovi Peči.
drugo leto bo drugi, zato ste vabljeni. Torej, Monika, pridi pred moje sveto obličje, bi povabil tudi Zupanovo Nuško, ki že 60 let dela v tej hiši harmoniko. Nuška lahko tudi novega fanta, ne kužata, prinese s sabo. Povabil bi tudi Bojana iz Agromehanike, ki poleg občine sponzorira današnjih nastop prelepih glasbenic. Saj veste, gospodje, kjer so lepe ženske, to veliko košta. Ker župana ni, je tukaj njegova podžupanja, ki bo sigurno potem kaj še povedala, ker ti volitve so blizu in verjetno bo sama kandidirala na mesto Antona Dragarja, ki ga bo po moje do takrat že malo pobrala. Torej, sedaj pa dajmo natočimo vsi kozarce. Če nimate, imate 3 minute čas, da grete tam, boste tudi kaj zastojn dobili na naši stojnici, pa zapojemo eno najlepšo slovensko pesem. Če ima kdo harmoniko tukaj v zadnji, lahko tudi kakšna deklica, pa zapojemo, sicer pa takole. Koliko kapljic, koliko let, Bog nam daj na svet živet, živijo, oj živijo, oj živijo na svet. Torej, predno pa jezik lahko spijemo. Če kdo ni imel kozarca, velja tudi kasneje, da pridete k našim šankom in si seveda tudi privoščite kakšen deci cvička ali mlade frankinje. Predno pa moje sveto zaključi svoje besede, bi pa prosil podžupanjo Renato Kosec, zapomnite si to ime, kajti sigurno, kakor jo vidim, bo čez 2 leti slabe kandidirala. Renata, izvoli. Lepo pozdravljeni, še v mojem imenu, tudi župan vas lepo pozdravlja. Želim en prijeten dan še naprej. Mislim, da ste vso resnico povedali, no, za kakšno zadevo bi se še lahko kaj dogovarjala, bi župan svoje povedal. Me veseli, da smo končno krstili moštvo Vino, mislim, da se vsem Domžalčanom zdaj godi. Vse ste povedali, dobro ste nas nasmejali, pa kot rečem, vi nikoli ne lažete, a ne? Torej, bratje in sestre, resnica ni za smejati, mnogokrat je za zjokati. Ampak, če bo tudi po Martinovo tako lep dan, kot je danes, smo lahko veseli. Sicer pa vabljeni v Gadovo peč, kjer boste vedno našli dobrega cvička, dobre kulinarike in vedno vam dobre prijatelje. Preden pa zaključi tole sveto mašo, bi pa rekel na koncu še tako. Adam in Eva sta bila prva človeka na zemlji. In Eva je bila tista, ki je Adama zapeljala v izvedni greh. Zato moški niste krivi in nimate greha in vam dajemo skupinsko odvezo. Za vse dame, ki pa ste potomke svete Eve, pa bomo z gospodom srpskim vladiko in našim moškim delom spremstva, ker smo bolj liberalni tudi ženskim, upravili svetospoved. Prosili bi, da mlajše, ki imate več greha, pridete naprej, da nam ne bi zmanjkalo svetega olja. Svet Martin iz Gadove peči ima vas rad. Braćo Slovenci, doviđenja naslednje leto tu kod vas u Domžalama. Živjeli. Zdaj lepo. Gre pa babico poiskati, daj. Da je to še malo pošprical. Tako v prvi v Sloveniji smo krstili mlado Vino, zdaj pa nikamor odhajati, namreč ekstra kvintet bo igral za vas vse do 1 popoldne 6 lušnih deklet, Korošice in Štajerke, ki so bile nagrajene na prvem festivalu ženskih narodno-zabavnih ansamblov ravno v Gadovi peči in zato smo jih danes tudi povabili. Tako da kar ostanite z nami.